Pozdravljeni. Kakšna je pa vaša, moja Slovenija? Moja ima pridih butičnega, ekskluzivnega, zelenega, trajnostnega in predvsem varnega. Ali je zdaj čas, da jo ponovno odkrijete? Naj vas povabim v deželo tisočerih gričev in opojnih trenutkov, kjer si lahko privoščite jutra s pogledi na vinograde, sprehode po češnjevih poteh, odkrijete njene kulturne in naravne lepote. Mislim, da je zdaj čas. Kaj pravite? Dobrodošli v Brda.